Veliko bolnic pove, da stiska nastane na začetku, ob diagnozi. Ko se začne zdravljenje, stiska oziroma strahovi poniknejo in se osredotočijo na samo zdravljenje. Stiska pa ponovno nastane, ko je zdravljenje zaključeno. O tem se bova v nadaljevanju pogovarjali z magistrico Andrejo Škufca z oddelka za psihoonkologijo iz Onkološkega inštituta. Zakaj stiska nastane po koncu zdravljenja? Na začetku je, potem je ni, kar naenkrat pa ponovno nastane. Če je diagnoza šok in je pol v bistvu relativno kratek čas, ko je treba dodatne preiskave narediti, ko se je treba odločiti za zdravljenje, ki je treba povedati za bolezen in se potem zdravljenje začne, ne. V tem času velikrat ljudje rečejo najtežje čakanje. Čakanje, čakanje, čakanje. In velikrat rečejo, da ko se začne, ima človek občutek, da s tem, kar je zvedel, da nekaj dela. Ne. K nam pridejo velikrat gospe, recimo pred začetkom sistemskega zdravljenja, po operaciji pred začetkom sistemskega zdravljenja, z strahovi, kaj bo kemoterapija prinesla. Ne. Potem pa pridejo enkrat, dvakrat in potem same povedo, da so se naučile, kaj je prinesla, kaj so stranski učinki, kako jih obvladovati. In velikrat gre potem zdravljenje z manj stiske oziroma kar nekako tekoče. Pred kratkim je ena gospa rekla, ravno sem se navadila kemoterapije, pa jo je pol konec, pa pride obsevanje, pa je bil spet strah. Ne? Vsaka sprememba modalitete zdravljenja je tista, ki naredi ljudi spet bolj ranljive. Ja, posebno mesto ima pa zaključek zdravljenja. Zdravljenje je pomenilo reden stik z zdravstvenimi delavci in iz tega vidika tudi nek občutek varnosti. Ljudje povejo, da je kot klub, tako, struktura, zelo jasna. In pričakujejo od sebe, da ko bo zdravljenje konca, prav ko bo prišel tist datum, da bo tako kot prej. Tudi socialno okolje včasih pričakuje, da bo tako kot prej. Ampak ni tako kot prej, ker stranski učinki ostajajo tudi en dan kasneje. Ne. Se pravi, po zaključenem zdravljenju ob odsotnosti te strukture in občutka varnosti se ljudje začnejo ukvarjati s tem strahom pred ponovitvijo bolezni. Se pravi s tem, kaj mi da gotovost, da bo vse ok, a je res v mojemu telesu vse ok, ali se spet kaj dogaja, pa ne vem. Ne. Ta strah se zelo stopnjuje ob vsaki spremenjeni telesni zaznavi in če upoštevamo, da je veliko gospa takrat začne s hormonsko terapijo, je tudi teh novih telesnih zaznav zelo veliko lahko. Strah se stopnjuje pred kontrolami, kjer ima posebej pomen prva kontrola. Stopnjuje se, kadar kdo drug zboli, ponovno zboli ali pa umre in velikrat tudi neko načrtovanje prihodnosti pobudi te misli. Drugi izziv tega obdobja pa je poleg spopremanja z stranskimi učinki, vračanje v službo, pa vračanje v socialne odnose, v neke utečene vloge. In pa trenutna situacija, epidemija COVID-19. Nekako smo vsi v enem strahu, ampak verjetno se to zazna še bolj pri bolnicah. Je povečano število klicev obravnav? Situacija z epidemijo pomeni, da so marsikateri bolnici oduzeti različni mehanizmi, s katerimi je skrbela za svoje notranje ravnovesje. Eno so druženja, drugi so izhodi, telesna aktivnost, razni programi, gospe so vključene v telovadbo, v učenje jezikov, v razne skupine in tega zdaj ni. Mogoče smo v prvem valu imeli na oddelku občutek, da so bili ljudje brez izkušnje bolezni še bolj šokirani ob zaustavitvi življenja. Ker velikor sem spomladi slišala, pa sej sem se tega že navadila. Ker gospe že imajo eno izkušnjo, ne druženja, brez teh aktivnosti. Se pravi, že imajo izkušnjo nekje najdeti, nekje drugje neke vire zase. Mogoče v tem drugem valu, ko pa šole še vedno tečejo oziroma so dolgo bile odprte, ko se službe nadaljujejo,
več tega občutka, da nimajo ljudje stvari pod kontrolo. Ne? Ni se tako ustavili, niso vsi doma v svojem mehurčku. Ta mehurček je en taka beseda, ki izraža to, da imam kontrolo. Ne? In je zdaj večkrat strah, ja, da bi otroci prinesli iz šole, iz vrtca, da bi partneri prinesli iz službe. Jih tudi na kakšen drugačen način spodbujate, da svoje dejavnosti, ki so jih prej imeli, drugače zapeljejo? Kaj jim svetujete? Strah v zvezi z epidemijo, pa strah v zvezi s ponovitvijo bolezni imajo marsikje kakšno povezavo. Zelo podoben mehanizem. Strah pred nečem, kar je neznano. Strah pred nečem, kar mogoče bo. Strah pred nečem, kjer nimamo čisto vseh dejavnikov v svojih rokah. In velikrat, ko se pogovarjamo o enem in o drugem strahu, jaz se tudi ti strategije, kako se spoprijemati z njim, zelo prepletajo. Manevrski prostor je drugačen, kot je bil pred epidemijo, ampak vidno je. Po eni strani imamo priložnost in možnost mogoče bolj se posvetiti odnosom znotraj družine. Če nimamo ljudi, s katerimi živimo, ali pa mogoče, če odnosi niso zadovoljujoči, je potem možnost ohranjati socialno povezanost ob tem, da smo socialno distancirani. Se pravi, dobro, da imamo vso moderno tehnologijo, ker mogoče je boljš preko telefona nekoga videti in se pogovoriti, kot ne se pogovoriti. Danes je vedno več organizirane aktivnosti preko Zooma, preko spleta in tudi tisti, ki prej nismo čisto obvladali, je to priložnost, da tudi na tem področju naredimo korak naprej. Telesna aktivnost znotraj nekih omejitev, ob upoštevanju omejitev, je vedno dobrodošla in nujna za ohranjanje telesnega in psihičnega ravnovesja. Pa mislim, da lahko zaključiva s tem, da pogovor pomaga. Pogovor je tisti, ki odpira nove razsežnosti oziroma s pogovorom ugotovimo, kje je težava. In predvsem, da si upamo in da si upamo pustiti, da nam nekdo pomaga, ko težava postane prevelika za nas same in da smo s tem tudi malo razbile, če rečeva, tabu strokovne psihološke pomoči. Najlepša hvala za ta pogovor in upam, da se kmalo spet ponovno srečava. Hvala vam.